Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v oddaji Zamolčano. Danes bomo govorili o dokumentu, ki je šel v zgodovino kot mirovniško gibanje. V resnici pa je šlo za taktiko po osamosvojitvenih komunistov, da bi razorožili Slovenijo. 7. februarja 1991 je tako v javnost prišla deklaracija za mir. Njena vsebina je, če povzamemo, Slovenija bo demilitarizirana država. Odložimo puške, so takrat vpili vsi komunisti. Le 4 mesece kasneje pa nas je s polno močjo napadla Jugoslovanska ljudska armada. Z nami je nocoj Aleš Hojs, nekdani obrambni minister in predsednik Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve VSO. Pozdravljeni. Dobro večer. Gospod Hojs, morda začniva, kot da ne veva za dogodke, ki so sledili tej deklaraciji. Je možno, kot je zapisano v tem dokumentu, da zgolj policija brani suverenost države pred zunanjo agresijo? Je kje kakšna popolnoma demilitarizirana država? No, gotovo bi izmed vseh držav na tem svetu našli tudi kakšno, po moje, zelo majhno, torej bistveno manjšo od Slovenije, ki je demilitarizirana, torej ki nima ne vojske, da bi bila pa brez policije, pa pravzaprav ni verjetnosti. Seveda pa je govora o taki državi bilo v tistih letih naravnost, bi rekel, škandalozno, posebej zato, ker lahko, kako je policija sposobna braniti suverenost države, jasno pokazal zadnji migranski val. Torej, slovenska policija, za katero ne nazadnje, nimamo tako slabega mnenja, konec koncev tudi v našem osamosvojitvenem boju prispevala pomemben del k obranitvi naše samostojnosti, pa se je vendarle izkazalo, da je bilo potrebno v zadnjem migrantskem valu celo ustavo spreminjati za to, da smo na naše meje poslali vojsko. Torej, vojska je eden ključnih stebrov vsake države in brez vojske, po moji oceni, ni države, zato je seveda govoriti o tem, da bi v tistih prelomnih časih lahko bila Slovenija država brez vojske, bilo, kot smo v tako združenju, kot večkrat v najavnih pridvah povedali, na nek način bila veleizdaja. No, za zahodne družbe oziroma družbe zahodnega tipa, zahodno civilizacijo, vojska je eden od temeljev državnosti, suverenosti. Se pravi, da imaš neko organizacijo, ki skrbi za varnost pred zunanjimi sovražniki, če tako rečem. Kaj je, recimo, ozadaj za tem razmišljanjem, da če pa nimamo vojske, nas pa nikoli ne bo nihče napadal? No, to, tako kot ste lepo povedal, torej, ni države brez teritorija, torej vsaka država ima svoj teritorij in ni države, ki bi ne branila ta teritorij. Danes lahko vidimo kar nekaj poskusov manjših narodov, pa seveda precej večjih, kot smo Slovenci, za samostojnost. Nazadnje se je ta poizkus izkazal kot precej jalov v primeru Katalonije. Torej, tam nimajo svoje vojske, ne kontrolirajo svojega ozemlja, so v ustavni organiziranosti znotraj teritorija Španije. Torej, vse to so tiste ključni argumenti, ki kažejo na to, da države brez lastnega teritorija in varovanja tega lastnega teritorija, torej popoln nadzorovati tega teritorija, ni države. Torej, če se vrnemo morda, ali pa če pogledamo še malce bližje, torej zadnji primeri poskusa priznanja Palestine, torej tudi države, ki nekako ne nadzoruje svojega teritorija, ki ima seveda ne vojsko, ampak ima neke paravojaške teroristične organizacije, to je seveda drug problem, ampak vendarle, če se vrnem na to, kar ste vprašal, je seveda jasno, da je govoriti o tem, ali pa bilo govoriti o tem, da bi Slovenija lahko bila država brez vojske, v tistih dneh bilo pravzaprav škandalozno tudi zaradi tega, ker Slovenija, se pravi, takrat še Republika Slovenija, torej vemo, da smo se na plebiscitu odločili za samostojno državo, pa vendarle v februarju leta 1991 te razglasitve naše samostojne države še ni bilo, torej potrebno je bilo pripravljati vse ključne dokumente, potrebno je bilo pripravljati naš denar, potrebno je zagotoviti to, kar se je kasneje izkazalo za ključno, torej vzpostaviti slovensko vojsko, ki je zavarovala našo osamosvojitev. Torej, pred nami v tistih dneh so bili ključni sprejemi zakonov in v tistih trenutkih se je pojavila ta deklaracija, ki je na celi črti minirala vse tisto,
o čemer smo Slovenci glasovali nekaj mesecev prej, oziroma dva meseca prej, na decembrskem plebiscitu. No, ravno tako, kot ste omenili, zanimiv je čas te deklaracije, to je bil čas sprejemanja obrambnih zakonov Republike Slovenije. Zanimivo, skoraj leto pred tem je Milan Kučan, predsednik predsedstva, kljub temu, da je vedel, dopustil razoroževanje teritorialne obrambe. Pustil je razorožiti poleg vojske najbolj oboroženo silo na slovenskem teritoriju in s tem pripravil teren za napad Jugoslovanske ljudske armade. Zdaj nekaj mesecev kasneje bi se pa on šel mirovnika. Vsakemu, ki vsaj malo razmišlja, je jasno, da tukaj nekaj ne štima. Da enostavno mora biti za to zgodbo nekaj drugega. Ja, zdaj po 27-28 letih se razkriva ne samo to, kar je vidno iz dokumentov, slovenskega parlamenta, dokumentov, ki so nekako zabeleženi v, ali pa zbrani v naši knjigi, Bele knjige slovenske osamosvojitve, ampak če beremo malce širše, se razkrivajo še nekatere druge povezave. Ena najbolj ključnih, ki se je v zadnjih mesecih razkrila, je na nek način obtožba hrvaškega medijskega pola ali pa hrvaških medijev, ki so zadnje čavno govorili o tem, da je potrebno raziskati tudi vlogo Milana Kučana v dogovoru z Slobodanom Miloševićem. Namreč ne pozabimo, da je v tistih letih tudi Milošević kasneje vsaj na neformalni ravni očitno da po dogovoru z gospodom Kučanom začel govoriti o tem, da mogoče pa Slovence vsem pustimo, kljub temu, da Jugoslovanska ljudska armada daleč od tega, da bi bila za to, kajti še nekaj dni pred razglasitvijo naše osamosvojitve se je v Sloveniji mudil takratni predsednik Zveznega izvršnega sveta Hrvata Ante Marković in se skrivoma, torej mimo Demosove vlade, pogovarjal z opozicijo, torej z takratnimi komunisti, takratnimi mladimi komunisti, izbranimi v Zvezi socialistične mladine in nekako nudil podporo potem, ko bomo, kot je bilo seveda v medijih, režimskih medijih, večkrat takrat pojasneno, ko bomo Slovenci jedli travo. Ne? Torej, računali so na popoln poraz našega oboroženega odpora in kasneje medijski stroj nam bi povedal, kako jih je Demos Slovence zavedel, kako je seveda nemogoče živeti v samostojni, tako majhni državi in kako je seveda čas, da se, kar so ne nazadnje seveda komunisti tudi formalno razglašali na svojih srečanjih z kolegi iz drugih republik, kako smo, ali pa se bomo, ali pa kako je čas za novo povezavo. Torej, te vloge takratnih naših voditeljev se vedno bolj razkrivajo, torej vedno bolj in bolj jasno, kakšno vlogo so tako takratni predsednik predsedstva Kučan, kot mnogi člani ali pa večina članov slovenskega predsedstva imelo. In vedno bolj se kaže, da je v bistvu eden za drugim njihov načrt padal. Ne? Torej, najprej je bil načrt, da se zgolj razoroži. Potem, ko razorožitev v popolnosti ni uspela, je bil načrt, da se zadeva demilitarizira. Potem, ko tudi ta deklaracija nekako ni imela ustreznega odziva, so se začeli pogovarjati z zveznimi oblastmi, kako bodo naredili našo osamosvojitev zgolj operetno. Tisti znani stav, ki danes je, ne vem kaj, jutri je nov dan. Torej, vse to je vodilo k temu, da bi pravzaprav zadržali bivšo formacijo, torej bivšo zvezno državo, nespremenjeno, mogoče v neki obliki nekaj drugačno. In ne nazadnje o tem govorijo besede bivšega predsednika, predsedstva, gospoda Kučana, ki jih je, mislim, da izrekel celo nekaj let nazaj, ko je jasno povedal, da še danes misli, da je prav, ali pa da bi bilo prav, da Slovenija ne bila samostojna država, ampak da bi ostala znotraj neke druge tvorbe. No, zanimivo, to deklaracijo so podpisali poleg vse komunistične opozicije in pa še nekaterih tudi iz Demosa. Štirje člani predsedstva od petih, se pravi z izjemo Ivana Omana, vrhovni poveljnik teritorijalne obrambe in oboroženih sil Republike Slovenije takrat nastajajoče se je tako zauzel za ukinitev novo nastajajočih obrambnih sil. Zdaj, jaz ne vem, ampak ali kje v zgodovini obstaja primer, ko se je vrhovni poveljnik neke oborožene sile, ki mu je grozil napad agresorske armade, odpovedal oboroženi sili oziroma jo celo potiskal v blato. Bi lahko rekli, da je to že samo dejanje vele izdaje, konec koncev. No, sej, nekaj v tem duhu smo tudi v našem združenju takrat v bistvu
na podlagi pravnih argumentov sestavili, podali v, zato tudi, kot veste, blizu je čas, torej nekje tamle konec meseca maja bo 2 leti, odkar smo to vadbo dali, seveda nobenega epiloga še ni, razen formalnega obvestila, da je sodišče sprejelo sklep, da je tako vadbo, oziroma tožilstvo, da je tako vadbo zavrglo. Ne moremo priti ne do sklepa, zakaj, ne moremo pogledati sebinsko noter, pogled nam ni omogočen. Torej, vse te stvari kažejo na to, da gre vendarle za neko precej veliko bojazen kompletnega, restauriranega ali pa ohranjenega tožilstva iz tistih dni, da se tega vrhovnega poveljnika, o katerem govorite, zaščiti tudi 28 let poznaje. Zdaj, jaz tudi osebno ne poznam, da bi kateri od predsednikov, kot se pravi, tisti najvrhovnejši poveljnik, podpisoval listine, ki bi govorile o tem, da on ne bo več poveljnik, pa da ne želi več vojske imeti. Tega primera jaz ne poznam. Morda bi komentiral to, kar ste povedal. Res je, da je večina, pravzaprav vsi, razen gospoda Ivana Omana z predsedstva, bila na, bi rekel, tej postkomunistični strani, oziroma strani tistih, ki so bili nekakle tranzicija nekih sprememb, v bistvu so pa v osnovi ostali ideološko tam, kjer so bili pred letom 89. Tudi nekateri vidni člani Demosa so takrat bili do te mere zavedeni, da so jih pripravili do tega, da so tako deklaracijo podpisali. Ne vem, menim morda samo predsednika mladih hrščanskih demokratov, ki takrat tudi to deklaracijo v prvi fazi podpisal, kasneje, torej nekaj dni zatem pa ugotovil za kakšno, bi rekel, manipulacijo pravzaprav gre ta podpis umaknil. Ne. Seveda so režimski mediji še vedno tudi kasneje, ko je bil podpis že umaknen, mahali z njegovim imenom, če še pogledajte, tudi hrščanski demokrati so to podpisali, kar sve ni bilo res. Torej, podpis je bil umaknen, ampak nažalost prepozno. Torej, takrat se mi zdi, da se kar dobršen del teh, tudi dobršen del naprednih Demosovih sil ni zavedal resnosti položaja, v katerega smo prihajali. Ne? Torej, ni se zavedal resnosti položaja, da kljub nekim zvenečim besedam naslednikov tedanje partije ali pa mlademu forumu te partije, torej Zvezi socialistične mladine oziroma kasneje LDS-u, ni šlo v resnici za samostojno in svobodno Slovenijo, ampak je šlo samo za neko tranzicijo, znotraj kateri bi obdržali vse privilegije, znotraj katere bi v bistvu to Demosovo voljo ali pa voljo večine slovenskega naroda prelisičili, torej pokazali, da kljub temu, da smo se odločili za samostojnost, te samostojnosti ne moramo de facto uresničevati. In ravno zaradi tega, ker je bila kar dobršen del, bi rekel, tudi Demosovih poslancev precej naivan, je treba odkrito povedati, da smo ali pa da so takrat skozi parlament, torej že tako je bila ta Demosova večina relativno mehna, relativno pičla, v zboru Združenega dela je celo ni bilo, ne? Zato so se te ključni zakoni lahko sprejeli samo na skupnih sejah vseh treh zborov, kajti po posameznih zborih seveda je bila taka zakonodaja nemogoče sprejeti. In iz zgodovinskih virov, arhivov, zapisnikov teh sej se da razbrati, da so bili nekateri ključni zakoni, govorim o zakonu o obrambi iz tistega časa ali pa o službi in tako naprej, sprejeti s tako pičlo večino, da bi 2-3 posamezniki, ki bi glasovali drugače ali pa bi bili morda tisti dan bolani, lahko v veliki meri ogrozili sprejemanje te zakonodaje in kasneje tudi legitimnost našega odpora proti agresorju. Torej, vse te stvari se nekako posledično da danes pogledati z nekega drugega zornega kota in se mi zdi, z tega drugega zornega kota vidimo vso ta, bi rekel, vso to sprenevedanje oziroma na nek način, kako ćemo temu reči, poskus izigrati voljo slovenskega naroda. No, rekli ste že, da je vaše združenje Milana Kučana že ovadila za vele izdajo, pa vendar to lepo se upada tudi z drugimi njegovimi dejanji. Recimo, če pogledamo samo srečanje Demosa v Polčah. Janez Janša, takratni sekretar za obrambo oziroma obrambni minister, je na vprašanje Pučnika, ali razglasimo državo, takoj po plebiscitu odgovoril, ne, nismo še pripravljeni. Se pravi, ta 6-mesečni rok oziroma nekaj mesečni rok do razglasitve je bil potreben, da smo se pripravili na obrambo Republike Slovenije. Ampak, če pogledamo samo dejanja Kučana, poleg
tem deklaracije za mir. Ni ustavil razoroževanja, bil je podpisnik deklaracije za mir. Piero Fassina je prosil, naj socialistična zveza ne prizna Slovenije, oziroma naj ne podeli priznanja Demosu. Tako kot ste že omenili, Ante Markovič opisuje, kako so se dobivali in se zmenili, kako ne bo osamosvojitve in je on ves vesel šel v Zagreb to potem naprej praviti. Čemu smo danes še vedno na točki, ko ni nihče obsojen, kljub jasnim dokazom, ki govorijo obratno? Mislim, da sta dva ključna razloga. En je tisti razlog, da so potem, ko je bila ta agresija Jugoslovanske ljudske armade uspešno zaustavljena z vojaškega vidika, torej ko smo de facto premagali Jugoslovansko ljudsko armado na bojnem polju, torej na teritoriju Republike Slovenije, ko smo v bistvu zavarovali naše meje in ko je bilo jasno, da je Jugoslovanska ljudska armada znotraj našega teritorija Republike Slovenije popolnoma ohromljena, da so v tistem trenutku tudi ekskomunisti, torej tisti, ki so bili, bi rekel, vsa te mesece delali proti slovenski osamosvojitvi, spoznali ali pa ugotovili, da je zdaj pa res vrag odnesel šalo. Eden najbolj takih nebulotičnih odgovorov ali pa razlag, ki sem jih v zadnjem letu slišal, je bila razlaga gospoda Franka Jurija, verjetno se ga boste spomnili, torej človeka, ki je razlagal oziroma celo javna pisma pisal, da on na razglasitev samostojne Slovenije v državnem zboru ne bo prišel, kljub temu, da je bil seveda poslanc takratne skupščine, da bo raje sedel na morju, da bo raje zrl v ne vem kakšno jutro. No, danes po 28 letih je razlagal, da je to sicer vse res, ampak da je v trenutku, ko je pa naslednji dan na ulicah zagledal tanke oziroma ko je videl, kaj počenja Jugoslovanska ljudska armada, bil pa eden prvih, ki je ugotovil, da se je potrebno proti Jugoslovanski ljudski armadi boriti. No, ampak hočem povedati to, da vsi ti akteri so takrat spoznali, da je z Jugoslavijo konec, torej da je poti nazaj ni več in da je potrebno nekako zamenjati ploščo, da je potrebno v bistvu se usesti na osamosvojitveni voz, da je potrebno začeti delati za to, da bo Slovenija dejansko mednarodno priznana in da je usporedno s tem, po drugi poti, torej ne po poti povezave z Jugoslovansko, z bivšo Jugoslavijo, ampak po poti samostojne Slovenije uspeti zagotoviti si tranzicijsko moč tudi v prihodne. In to je bilo tisto ključno, ker so vsi ti akteri skozi nelustrirano sodstvo kasneje, skozi, bi rekel, amnestijo vseh tistih jugo oficirjev, ki niso prestopili v slovensko vojsko takrat, ko je bil čas, pa so kasneje našli službo v slovenski vojski. Torej, vse jim je bilo odpuščeno, ljudje so se zaposlovali, kot da ne bi bili na strani agresorja. In tukaj moramo odkrito povedati ali pa si priznati tudi določene napake ali pa bi rekel, težko, vsi ste zdaj govorimo o napaka, kajti bili so drugi časi, ampak lahko rečemo, da je bil to čas neke izjemne širokogrudnosti, bi rekel, Demosovega pola. Ne? Če se spomnite, gospoda Pučnika so takrat obtoževali, da je revanšist, niti z eno besedo nikoli ni kazal revanšizma ali kaj podobnega. In potrebno je odkrito povedati, da sta tako te ključni resori, tako Bavčar, ki je vodil policijski resor, kot Janša, ki je takrat vodil obrambni resor, v tej osamosvojitveni euforiji, ko smo vojno dobili, pokazali izjemno širokogrudnost za vse tiste napake, ki so bili v tej desetdnevni vojni, ali pa bi rekel agresije, narejeni z nasprotnega pola in nekako v želji, da stopimo skupaj, naredimo zdaj to Slovenijo res boljšo, pričemer se niso zavedali, da bo komunistični del, tako kot skozi, bi rekel, 70-letno zgodovino se le malce potuhnil, potem pa, bi rekel, zopet izkoristil to njihovo naravo, ali pa ne izkoristil uporabo njihovo naravo, torej laž, prevara, zločin in tako naprej. In vse se je pravzaprav počas začel vračati v stare okvire. In jaz mislim, da je tle je bila, če govorimo takrat, napaka Demosa tudi v tem, da smo po tem, ko smo v bistvu premagali vojsko, ko smo dobili samostojno državo, ko smo de facto, v bistvu, če se spomnite, tudi gospodarsko prvo leto, tisti, ki smo starejši, se to spomnimo, gospodarsko v tistih letih 91-92 piskali zelo tanko, ko smo morali najdeti nove trge, ko smo v bistvu se odcepljali od te stare jugo, od starih jugo navezav, vendar le preveč, bi rekel, prostodušno pripustili bivšim akterjem, torej bivšim komunistom, da so se zopet na nek način splazili v
bi rekel, organe ali pa v, v strukture odločanja. No, zanimivo, ko ravno govoriva o prvinah komunizma in o laži, ki naj bi bila tako ali tako jedro te ideologije. Citiram odlomek deklaracije za mir. Ustanovitev lastne vojske bi dramatično ogrozila že tako skromno akumulacijo slovenskega gospodarstva in prebivalstva, medtem ko bi sprostitev sredstev, ki so bila doslej namenjena za vojaški aparat, pomenila izjemno razvojno spodbudo v najbolj kritičnem trenutku prestrukturiranja gospodarstva. Republika Slovenija daje za vojaške namene več kot za izobraževanje in več kot za zdravstvo, ter 10-krat več kot za kulturo, socialno skrbstvo ali za poslovanje. Gre pa za čisto laž, to je namreč Jugoslavija. Ne? Jugoslavija je namenjala 20% za vojsko, ne Slovenija. Točno tako, kot ste pravilno ugotovili, torej eklatantna laž. Torej, res je, da je Jugoslovanska zvezna federacija namenjala bistveno več za vojsko kot za vse ostale podsisteme. Torej, če danes govorimo, da ne zadostimo, potrebno je pač vedeti, v kakšnih številkah govorimo, če danes govorimo o tem, da ne zadostimo nekim našim zavezam, ki smo jih dali, ko smo vstopali v zavezništvo NATO po 2% vlaganja našega bruto družbenega proizvoda in če to zadevo, danes smo približno na enem, ne, nekaj manj kot ena, in če te zadeve primerjamo z tistimi najmočnejšimi državami, zavezništva, konc koncev tudi naj, bi rekel, elitnejšimi državami na vojaškem področju v današnjem svetu, torej recimo Združenimi državami Amerike, ki namenjajo tam med 4-5 procentov GDP-a ali pa recimo Veliko Britanijo, ki je tam nekje med 3-3.5 ali pa ne nazadnje tudi Turčijo pa Grčijo, ki namenjajo tam tudi ravno tako nekaj okrog 3%, ne, je treba vedeti, da je Jugoslovanska zvezna federacija v tistih časih namenjala 16-17% GDP-a za vojsko. Da ne govorimo o tem, da se znotraj tega ni vseštevalo ali pa se ni upoštevalo vse tisto, kar so republike same namenjale za oborožitev teritorialne njihove, bi rekel, teritorialne, se pravi stare teritorialne obrambe. In vse to kaže na popolno zavajanje tistih, ki so ravno v tistih dneh sprejemanja teh zakonov z področja obrambe nekako na nek način zavajali slovensko ljudstvo z precej, bi rekel, takimi lažnivimi čustvi, ne, če temu tako rečem. Takrat so govorili o tem, da bolje, da namesto, da kupimo puško, dajmo za šolo, namesto, da kupimo tank, dajmo raj za socialo in podobno. In veste, ta način govora ali pa ta komunistična mitologija se je ohranila do današnjih dni. Jaz sem pred enim tednom poslušal predstavnike Združene levice, ki so govorili, kako lahko drugi tir zgradimo sami, torej z javnih denarjev, samo vojske ne rabimo več. Ne? Torej, ne kupujemo neumnosti v vojski, pa sami zgradimo drugi tir, ker ne rabimo Mađarov. Ne? Nim grede, ne, take ponudbe, kot sem slišal, da so jo dali Mađari, ne vem, če že kdo kdaj dobil, torej želijo imeti samo nek najem, torej zemljišče ostaje v naši lasti in tako naprej, ampak ne bi danes o Mađarih. Hotel sem povedati to, da se je ta način govora, ali pa to, bi rekel, lažnivo predstavljanje realnosti strani, bi rekel, levice ali pa naslednikov tega sistema pravzaprav ohranilo tudi danes po 28 letih. Danes torej tudi po 28 letih z njihove strani lahko slišimo o tem, da je vlaganje v vojsko brezpredmetno, da nima smisla, da vojake plačujemo tako, kot se zagre, da dajmo raje v socialo, šolstvo in podobno. Ne. Torej, nekaj neverjetnega, da Slovenci pa vsem tem še vedno kupujejo te, bi rekel, lažnive zgodbe. Ja, zanimivo, ne? Šola zagotovo je v mirnem času boljša kot puška, ampak to ti nič ne pomaga, če ti to šolo čez 3 mesece povozi tank. Hvala za enkrat, gospod Hojs. Vrneva se po kratkih oglasih. Ostanite z nami. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Zamolčano, kjer z Alešem Hojsom govoriva o deklaraciji za mir. Spregovoriva še o posledicah tega dokumenta, če bi bil dejansko vnešen v zakonodajo, kot so predlagali podpisniki, ko so ravno govorila pred oglasi o šolah in puškah. Junija so se tanki JLA valili po Sloveniji, Gornja Radgona je bila praktično uničena, tankovske kolone so prodirale proti mejnim prehodom, čez Medvedjek, tudi tukaj za nama ena slika. Kaj bi v tistem trenutku doseglo to lažno mirovništvo, če bi jim uspelo? Pa če tudi bi bilo iskreno? No,
Mislim, da je stvar popolnoma jasna. Torej, ukolikor se Slovenija takrat ne bi tudi na tej formalni ravni odločila za to, da bo skozi zakonodajo implementirala možnost, pa da bo vzpostavila lastno vojsko, lastno obrambni sistem, da bo konec koncev za dnem uveljavitve začela s svojim samostojnim carinjenjem, da bomo nemudoma uvedli svoj denar. Torej, takrat se spomnite, smo imeli natiskane bone. Torej, popolni odklop tako z gospodarskega, finančnega in pa seveda tudi vojaškega sistema je bil nujen za to, da smo lahko z bivšo popkovino, z bivšo državo presekali. Zdaj, res je, da so se po slovenskih cestah valili tanki, res je, da so, kot se povedal, Gorna Radgona, res pa je tudi, da je pretežen del teh vojaških sil, ki so se kasneje znašli na slovenskem teritoriju, ne bil tistih sil, ki so prišli iz slovenskih kasarn, ampak tisti, ki so upadli strani, se pravi, Hrvaške. Dejstvo je bilo, da je bil načrt za zaustavitev eventualne agresije jugoarmade dodelan pravzaprav do potankosti. Ta je vseboval tudi sporazum med slovenskim in hrvaškim obrambnim ministrom, ki je v eni od svojih ključnih točk predvideval, da se vse kasarne, v katerih je stacionirana Jugoslovanska ljudska armada, tako v Sloveniji kot na Hrvaškem, popolnoma blokirajo. In če se spomnite takrat v tistih letih, torej takoj po samostojnosti, smo praktično v vseh kasarnah znotraj Slovenije videli izjemen uspeh slovenske teritorijalne obrambe, ki je blokirala vse dostope. Vojašnice so bile odključene od električnega napajanja, ustavljena je bila dobava vode. Torej, vse tisto, kar je v bistvu bilo potrebno, zato da se ta vojaška sila popolnoma neutralizira, je bilo v Sloveniji implementirano. Nažalost pa ne na Hrvaškem, kar pomeni, da je tist dogovor, ki ste ga sklenila, ko sem rekel Janša in pa hrvaški obrambni minister, padu. Zakaj ta dogovor padu, je po zdaj znanih zgodovinskih iskanjih moč razbrati zaradi ukaza takratnega predsednika Hrvaške Tuđmana, ki je nekako tudi vstopil v kontakt s svojim, rekel, nacionalnim kolegom gospodom Markovićem in nekako dopustil, da so se te vojaške ali pa vojna moč na Hrvaškem strani Jugoslovanske ljudske armade razvila, kar je, če jo pogledamo danes malo z distance, morda vodilo tudi k temu, da je to vse skupaj rezultiralo ali pa se končalo z večletno bratomorno vojno tako na Hrvaškem kot v Bosni. Torej, če bi ta dogovor bil tudi strani Hrvaške takrat ohranjen ali pa bi držal, je vprašanje, če bi se Jugoslovanska ljudska armada uspela tako močno razviti oziroma te svoje sile tako močno razviti tako na Hrvaškem kot v Bosni. Torej, vsi ti prodori jugoagresorja, ki so bili, kot veste, pravzaprav vsi ustavljeni z velikimi napori in pa z izjemnim pogumom slovenskih teritorijalcev, tako v Krakovskem gozdu. Če berete pričanja ljudi, ki so takrat v Krakovskem gozdu bili, boste lahko videli, kaj vse so slovenski teritorijalci tam počeli. Na Medvedjeku, kjer se je pravzaprav kolona ustavila, tik preden je ta kolona nekako vojske uspela priti v Ljubljansko kotlino. Z nujnimi oziroma neprecenljivo vrednimi sestrelitvami, tako helikopterja na Igu kot helikopterja nad Ljubljano. Vse to so bili vojaški uspehi, ki so torej ne samo v tistem delu, kot sem rekel, blokirali Jugoslovansko ljudsko armado znotraj naše države, ampak so v bistvu blokirali in pokazali Jugoslovanski ljudski armadi, ki je invazirala oziroma začela z invazijami z našega južnega, torej z strani Hrvaške in z zraka, da prvič imamo orožje, imamo hrabrost in da bomo to, kar so politiki nekako skozi zahtevo ljudstva, ki je bilo dano na plebiscitu, udejanjili, torej, da bomo svojo osamosvojitev, svojo lastno državo tudi vojaško zavarovali. In to se je v bistvu v tistih desetih dneh zgodilo tako učinkovito in tako, bi rekel, brezkompromisno, da je celo vojaški vrh, jugoslovanski vojaški vrh, moral pristati na to, da so se začela politična pogajanja o nadaljevanju usode jugoslovanske armade znotraj Slovenije.
Tako je, kot ste rekli, še vedno žalostno dejstvo je, da je Marković idejo za to, kar je predlagal Tudžmanu in kar se je dogajalo na Hrvaškem, dobil v Ljubljani, ja. Torej od naših komunistov. Pa vendarle, tako kot ste dejali, vojno smo zmagali, porazili smo armado in to zelo uspešno. Takrat so vsi mislili, da bodo kar tepihovali vse, kar je od Slovenije ostalo. Pa vendarle, desetletja po osamosvojitvi. Se sprašujemo, kako smo prišli do te točke, kjer smo danes. Zdi se, da iste sile, ki so stale za razorožitvijo in deklaracijo za mir, delujejo še danes. Osamosvojitelji so preganjeni, opozicijo se tepta s sodstvom, s policijo. Slovenska vojska je pa v sredini tega kot en projekt, očitno misija iz leta 91 še vedno živa. Uničiti slovensko vojsko. Zakaj? Ja, poglejte, slovenska vojska je zopet na nekih prelomnih trenutkih. Sem zanč zelo skrbno spremljal govor, mislim, da je govoril v slovenskem parlamentu general Geder, torej general v slovenskem generalštabu, mislim, da je celo namestnik načelnika generalštaba, ki je prvi, bi rekel, dovolj jasno, razumljivo in brez kakršnega koli uvenkarjenja povedal, da bo tak trend s kakršnim se danes obravnava slovenska vojska, pa seveda ne govorimo samo o denarju, ne? Govorimo o celotni strukturi slovenske vojske, o odnosu do slovenske vojske, o drugih, ne samo materialnih možnostih, o vključenosti v slovensko družbo, da lahko računamo, da bo v nekaj letih ta slovenska vojska pod narekovaji brezzobi tiger, ali pa da bomo tam imeli zgor nekaj častnikov za nekaj vojaki, ki bodo seveda popolnoma neusposobljeni za kakršnokoli resno varovanje slovenskega teritorija. Torej, to je bil tisti del, ki me je nekako globoko pretresel in moram reči, da se čudim, da celo tisti, ki nekako so, bi rekel, tudi v veliki meri pomagali k temu, da smo slovensko vojsko pripeljali do neke spodobne ravni v letu, ko smo vstopali v NATO, ne, so ob teh besedah enostavno tiho. Ne. Torej, imamo celo vrsto profesorjev od, ne vem, gospoda Beblerja, ki je takrat bil velik zagovornik NATO, danes govori o nekih strašnih povezavah z Rusijo. Imamo nekaj bivših obrambnih ministrov, ki so vsi obramboslovci, torej od gospe Jelušičeve do gospoda Grizulta, ki nekako jih ni slišati, torej ne vem zakaj, torej to so ljudje, ki so sicer z levega političnega pola, ampak vendar li bi od njih pričakoval, da se bodo svojo, bi rekel, tako strokovno, tudi kot politično moraliteto, avtoriteto postavili v bran slovenske vojske in zahtevali, da slovenska vojska pač postane ali pa ostane tisti ključen steber zavarovanja našega teritorija tudi v prihodnje. Ne nazadnje, treba vedeti, da slovenska vojska kljub vsemu, kar se v zadnjih letih znov dogaja, v slovenski javnosti vedno še vedno generira ali pa je še vedno prepoznavna kot ena tistih najbolj ključnih ustanov, najbolj ključnih, bi rekel, sestavnih delov države, ki jim ljudje najbolj zaupajo. Torej, vojska, vojska, gasilci, mogoče še nekaj takih drugih ustanov, ki jim ljudje še vedno kljub vsemu najbolj zaupajo. Še hujši problem pa se mi zdi to, kar se je pojavil v zadnjih dneh v slovenski javnosti. To pa je predlog, če sem prav prebral, predlog zakona, kjer naj bi ščitili narodnostne skupnosti, bivše socialistične, kulturno ščitili, kar je še večji nonsens, pripadnike bivše socialistične federativne republike Jugoslavije, torej gre za popoln komplot, bi rekel, ideologije, nostalgije, privilegijev, ki so si jih nekako v bivšem sistemu uspeli zboriti, nacionalnosti, ki jih v Sloveniji pravzaprav lahko so, ampak nismo se to nacionalne manjšine. Torej gre za obujanje neke države, ki je umrla pred 28 leti, ki je mimo grede nihče več, razen par posameznikov v Sloveniji ne obuja. Jaz moram reči, da kar precej hodim tudi poslovno po južnih krajih, recimo v Srbiji ni nikakršne jugo nostalgije. Tam se ljudje veselijo, da živijo v samostojni državi, veselijo se, bi rekel, napredka, gospodarskega razvoja in šega in šega. Torej, to, kar se je pa zgodilo v tem zadnjem tednu, pa po moji oceni res presega vse meje. Torej, potrebno je pogledati, kdo je tak predlog dal.
torej sin ali pa ne vem kaj je, bivšega jugogenerala, ki je po mojem bil tudi agresor, človek, ki še do danes ni pojasnil, kje je med slovensko osamosvojitveno vojno bil, torej po moje se je nekje skrival, po moje je ata poslal v kakšno avstrijsko zdravilišče ali pa kaj podobnega, zato da je bil sinček na varnem. Danes pa gospod vlaga predloge o kulturni zaščiti nacionalnosti bivše republike, bivše socialistične države Jugoslavije. Torej, to je nekaj, nekaj nespremljivega in meni se zdi naravno škandalozno, da je ta človek in pa da nihče iz tako imenovane liberalne stranke, saj tako se je prvnost prav, stranke modernega centra, ne povzdigne glas in reče, poslušajte, zdaj pa ste šli malo predaleč, teh ne bolo, smo počasi dovolj. Torej, mislim, da je čas, da tudi Slovenci počasi spoznajo, torej zdaj pa govorimo o Slovencih, torej ne o državljanih, ampak o narodnostnih Slovencih, torej nas Slovencev, da počasi spoznamo, kam nas in kam nas želijo take, bi rekel, kvazi, rekel, zakonski predlogi peljata. Ne? Torej, gre dejansko za to, da se vprašamo, ali bomo Slovenci na tej zemlji tudi v prihodnje gospodar. Ja, seveda, na Twitteru je bilo sicer glede tega, moram reči, veliko zabavnih komentarjev. Nekdo, mislim, da je celo napisal, da bi lahko priznali tudi skupne kulturne pravice plemen Rimskega imperija, če smo že pri tem. Ne? Ker ja, ker je tudi, ki ga tudi ni več. Nima nikakršne veze, ker te države ni več. Tako ne? Je. Dobro, ravno ko ste omenili ideologijo in nostalgijo. Zanimivo, da teh mirovnikov, teh levičarjev, ki jih danes ljudje poznamo kot mirovnike, človekoljubce, vse sami superlativi, sami pozitivni, vojska ni nikoli motila, dokler je bila njihova. Ne? Se pravi, dokler je bila to vojska komunistov, ki je imela za svoje bistvo varovati celovitost Jugoslavije oziroma po domače ohranjati pridobitve revolucije, je bilo s to vojsko vse v redu in ni dejansko motila nikogar. Zakaj imajo pa zdaj levičar takšne probleme z nacionalno vojsko, katere edini cilj in naloga je braniti domovino in državljane pred tujo agresijo. Velikokrat strani levice slišimo frazo, da ne potrebujemo nacionalistične vojske. Kaj to pomeni? Ne vem, kaj pomeni nacionalistično. Vsaka vojska je, bi rekel, vojska neke države, torej nacije oziroma državljanov te države. Zdaj, resnici na ljubo je potrebno povedati, da ta vojska, torej bivša jugoslovanska ljudska armada, je vendarle konec 90-ih let v tistih časih že začela doživljati prve razkroje. Torej, malo se reči, se spomnimo v tistih letih še, bi rekel, zelo progresivnega časopisa, ki kasneje seveda za spremembo lastništva prišel pravzaprav pod okrilje stare Udbe in se vseh teh 20 letov tudi kot tak časopis razvijal, torej gre za časopis Mladina, ki je v tistih letih pred osamosvojitvijo vendarle bil napreden časopis, torej časopis mlajših intelektualcev, tistih, ki so nekako razbijali famo socialističnega sistema in jugoslovanske vojske in že v tistih letih se je prvič pojavilo to, da so se začeli razbijati miti prvič tega, da je vojska nedotukljiva, drugič so se začeli razbijati miti o tem, da so to, bi rekel, da vojsko vodijo neki karitativni ljudje, takrat se spomnite, je bila velika afera ob tem, kako so ugotovili, da si je en od generalov, mislim, da je bil Mamula, gradi prestižno vilo v Opatiji in tako naprej. Takrat se je počasi začenjal ta mit o, bi rekel, vojski, socialistični vojski, ki dela za ljudi, razblinjati in se je pravzaprav ugotovili, da so na čelu te vojske pravzaprav koristoljovci, koristoljubi, z eno besedo komunisti, torej, tako kot pravi Džilas, novi razred, ne? Uh-huh. Torej predstavniki novega razreda, ki so dejansko imeli tudi to, bi rekel, fizično ali pa vojaško moč, da so ta novi razred znotraj države zavarovali. Zakaj imajo danes levičari tak problem z slovensko vojsko? Je pravzaprav težko odgovoriti z nekim racionalnim odgovorom. Dejstvo je namreč, da je to po moje specifika slovenskega prostora. Če pogledate, bi rekel, države okoli nas, boste videli, da se pravzaprav posod, tako levica kot desnica, zna glede vojske sorazmerno brez težav uskladiti. Vsi se zavedajo, da je vojska, nacionalna vojska, ki jo posamezna država ima, še kako pomembna, tako zavarovanje, se pravi, ozemeljskega teritorija, kot če pogledamo avstrijsko vojsko, švicarsko vojsko, italijansko vojsko, za primere večjih katastrof naravnih in pa drugih elementarnih nesreč. Torej, težko je ugotoviti za eno besedo, zakaj je jih ta slovenska vojska tako moti. Po moji oceni
pa je ena od glavnih razlogov povsem ideološki. Torej, namreč zakaj? Zaradi tega, ker dejstvo je, da ta vojska ni naslednica stare jugoslovanske komunistične vojske, da je to staro jugoslovansko komunistično vojsko bilo prelomljeno. In zato se mi zdi, da so napori tranzicijske levice, torej tudi mlajše garde, v to, da bi v nekaj naslednjih letih spreobrnili ali pa bi rekel na novo napisali tudi zgodovino slovenske vojske, pravzaprav gre zadeva v to smer, da bi na koncu rekli, tudi slovenska vojska je nastala tiste zgodbice ali pa tiste fantomske zgodbice o tem, kako smo imeli slovensko vojsko že z Kočevskim zborom ali pa kako smo, bi rekel, partizanska vojska je bila slovenska vojska, tako naprej. Prav, teh zgodbic danes pravzaprav nihče več ne kupuje, tudi jih pravzaprav ne želi več kupovati, kajti to, kar je počela jugoslovanska vojska po drugi svetovni vojni, je pravzaprav grozljivo, nečloveško, nekaj neverjetnega. Vse sile pa so usmerile zdaj v to, da bi promovirali ali pa da bi poskušali najti začetek slovenske vojske v letu 68, ko je nastala po Titovem ukazu seveda teritorijalna obramba, ampak povsem druga teritorijalna obramba, torej tista teritorijalna obramba, ki je bila samo suport jugoslovanski ljudski armadi za zaščito komunističnega sistema znotraj teritorija posamezne republike, zato, da se ne bi zgodila, bi rekel, druga Čehoslovaška. Ne? Torej, Tito je takrat po upadu Sovjetske zveze ugotovil, da je dobro, da ima poleg redne vojske v bistvu pod orožjem še, bi rekel, milijon dodatnih vojakov, ki so, bi rekel, neposredno regrutirani iz državljanov in oboroženi na posameznih republikah. Torej, ta želja tranzicijske levice ali pa tudi mlajše garde levice je po moje povsem ideološko povezana s tem, da želijo, tako kot nosijo rdeče zvezde, tudi slovensko vojsko zenačiti ali pa najdeti njihovo rojstvo v bivšem, se pravi, torej v komunističnem sistemu. No, zanimivo, prišla so do konca oddaje. Gospod Hojs, vaše združenje je že potegnilo nekatere poteze, da se tiste, ki so izdali Slovenijo v njenih najbolj ranljivem času, pripelje pred roko pravice. Menite, da je upanje, da bodo veleizdajalci in pa tisti, ki so igrali na obe strani, kdaj odgovarjali za svoje dejanja med osamosvojitvijo, da niti ne omenjam vsega državnega kriminala od osamosvojitve naprej? Tukaj bi jaz ločil dve stvari. Mislim, da je to, kar pravite, vezano na državni kriminal, na gospodarski kriminal, ki se dogaja znotraj te naše preljube domovine še danes, potrebno gojiti to upanje, potrebno verjeti v to, da bodo nekoč ljudje, ki to počnejo za zapahi, kajti če tega upanja, če te vere v to nimamo, potem pravzaprav nima smisla, da verjamemo v samostojnost oziroma v lastno državo. Torej ta upanje, ta vera obstaja. Medtem ko pa drugi del, torej ta del, ki pa se nanaša na čas naše osamosvojitve, torej na poteze, dogodke, ki so jih vlekli ali pa ki so jih, bi rekel, takrat v ključnih trenutkih izvajali glavni akterji tranzicijske postkomunistične politične elite, v tem primeru pa se mi zdi, da smo, bi rekel, na relativno slabi poti. To, kar se dogaja tudi z našimi uvadbami, z vsem tem, kar se je zgodilo v primeru Popova, recimo v Gornji Radgoni ali pa v primeru več kot 300 kazenskih ovadb zoper agresorje jugoslovanske ljudske armade, zoper agresorje, ki so bili na strani jugoslovanske ljudske armade, pa se v teh 27 letih pravzaprav ni procesiralo niti enega samega dela. Želelo pa se je procesirati recimo našega generala Krkoviča, ki je branil samostojno Slovenijo, ki ne nazadnje branil gospoda Milana Kučana, ki se je tam pasil v predsedniški palači, nad njim pa so letali, sveda on je vedel, da niso agresorski helikopteri, zaradi tega, ker je bil očitno povezan z jugoslovansko ljudsko armado, ampak general Krkovič je pa branil to politično vodstvo. Za ta segment politične ali pa kasneje pravne govornosti pa jaz mislim, da osebno moram reči, da po vseh teh letih skoraj ne verjamem več v to, da bi se karkoli premaknili, prihajajo nove generacije. Ampak pogledaj, če nič drugega, se mi zdi prav, da se je v teh stvarih spregovorilo, da se je, bi rekel, odkrilo dejansko, na čigavi strani je kdo bil, in da ne nazadnje v slovenski zgodovinskih knjigah ali pa v, bi rekel,
tistemu delu, ki ni režimsko usmerjan, vendarle lahko državljani Republike Slovenije jasno razberejo, kdo je bil za in kdo je bil proti, kdo je bil za resnično, kdo je bil za s figo v roki, kdo je, bi rekel, sodeloval podtalno z agresorji. In se mi zdi prav, da se vsaj v tem delu vendarle ta zgodovinski spomin ne pozabi, ne zabriše. In se mi zdi prav, da v tem delu tudi mlajše generacije, tiste, ki prihajajo, ne, nekako vedo ali pa bodo vedle, da je bil Demos tisti, ki je speljal slovensko osamosvojitev, kdo so bili ključni kadri te osamosvojitve, da je slovensko ljudstvo bilo za slovensko samostojnost in seveda, da nikakor ne gre za neko kontinuiteto ali pa željo bivših komunistov po samostojnosti, ampak gre pravzaprav za ključen in zelo bistven prelom za bivšim sistemom, ki pa se nažalost v vseh segmentih družbene ureditve tudi po 27 letih še vedno ni uresničil. Ja, ravno tako. Tisti, ki so bili najbolj proti, si danes prizadevajo, da bi si postavili kip v čast njihovim zaslugam med osamosvojitvijo. Gospod Hojs, najlepša hvala, da ste bili nocoj moj gost. Hvala vam za povabilo in lep večer vsem gledalcem. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Želim vam prijeten preostanek večera, lahko noč.